konec naredim, je, nekako ocenim, a bo konj sploh primeren za naprej. A bomo lahko najdli kakega posvojitla sploh, a je konj psihično toliko stabilen, da je primeren da bo lahko šel kdaj naprej. Ker jih imaš kar nekaj konjev tukaj, da ne bojo nikoli mogli iti ven. Razen, če ga bo imel samo za družbo, ta na primer ne bo mogla iti nikamor, ker ima take poškodbe že noter v kopitih, da glih komaj hodi. Pridi, gremo. Ko je tebe strah, se tvoje telo čisto drugače odziva, drugačne gibe imaš, gibi so malo bolj hitri, malo bolj ostri. In konj vse to vidi. In mu nič ne vidi in takoj, ko konj to vidi, se začne malo drugače obnašati, začne razmišljati v tej smeri, zakaj je tebe strah. In takoj, ko njemu nekaj ni všeč, takoj, ko se on ne počuti dobro, varno, karkoli na temo je, bojo zbežali, ne bojo čakali, kaj se bo razpletlo. To delamo mi, ljudje smo tisti, ko počakamo, kaj se bo razpletlo. To, ker tudi imamo tukaj toliko dela s temi konji, da enostavno pol nimaš časa glih letati. Smo pa res, da največje društvo je v Sloveniji, z največjo površino in tudi največ boksi. Zdaj vidim, da fojtra imate dosti, da ni... Ne, tako dosti, da glih ni. Mislim, dosti, vse košta. In niso domov. Bomo dala tu noter. Lepo bote, lepo naprej skrbte. Bomo, hvala lepa. Zdaj, gledajte, drugega pa tretjega imamo vikend odprtih vrat. Veterinarsko ga oskrbimo, zobe pogledamo, to naredijo veterinari. Jaz pač pol svoj del, da vidim, kako se obnaša, pa pol, če imamo potencialnega posvojitelja. Delamo pol še približno tam 10 ur skupaj, da vidijo, da mu povem pač, kaj ga čaka, ko bo imel konja v rokah, naprimer, ko bo delal z njemu ali pa prijahanje, če je kaj posebnega, da je treba paziti. Bom rekel, leta nazaj, klasično dresuro, so dejansko konja, vse kar so ga rabili, so ga prvo naučili na tleh, šele potem so to začeli izvajati v sedlu. In je bil ta prehod za konje bistveno lažji, ker pač konj, ko si na tleh, te lahko vidi, te lahko spremlja, lahko vidi, kako se ti odzivaš, ti spoznaš njega, vidiš, kako se bo odzival, ko pride v določeno situacijo, ko je omejen, ker ko se usedeš v njega, dejansko prideš v njegov mrtvi kot, tam, ko on ne vidi in ti mora zaupati. In zaupanje ne dobiš v sedlu, zaupanje dobiš na tleh. Ja, obvezno močiti seno. Grem še jaz po zdravilo? Preden si najel, nič ne. Če jih razumeš, Parel je lepo rekel, kjer se znanje konča, se sila začne in sam se tudi ne bi mogel, se strinjam zelo s tem, s to izjavo, ker je res. Ko ti zmanjka znanja, probaš nekaj narediti na silo. Dokler pa je znanje in razumeš, kaj se dogaja, tudi lažje, imaš več potrpljenja, si vzameš čas za stvari, da jih narediš tako, kot bi morale biti.